Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Na začetku potrebujem malo vaše pomoči. Postavljala vam bom vprašanja, čisto preprosta. Možna sta dva odgovora, ne in ja. Če je vaš odgovor ja, vas prosim, da ostanete in stojite do konca, dokler ne končam z vprašanji. Če pa je ne, pa pač sedite. Se pravi, enkrat ja, stojite do konca. Ali radi berete knjige? Kakršnekoli. Romane, kriminalke, biografije. Radi berete poezijo? Radi berete stripe? Radi hodite v gledališče? V Kranju imamo izjemno Prešernovo gledališče. A se ustavite v mestu ob ulični predstavi? Gledate filme? Gledate nadaljevanke? Hodite v kino? A radi poslušate slovensko glasbo? A radi poslušate kakršnokoli tujo glasbo? A radi plešete? Ok. Mislim, da vsi stojimo in vsi stojimo zaradi umetnosti in zatem stojim tudi jaz. Vi se sedaj lahko usedete, hvala. Jaz bom še nekaj časa stala. Torej, umetnost. Umetnosti sem bila jaz naklonjena že od majhnega. Zelo rada sem risala, še posebej z voščenkami in vodenkami. Rada sem imela pravljice na kasetah, vse sem znala na pamet. Rada sem imela knjige, najprej tiste otroške, slikanice, potem, ko sem se naučila brati tiste ta prave, najprej z velikimi črkami, pol z malo manjšimi. Rada sem hodila v gledališče, na lutkovne predstave. Rada sem imela glasbo, otroško najprej. Poslušala sem tudi ogromno glasbe, ki so jo poslušali moji starši in moj stric. Tako sem že kot majhna spoznala Rolling Stonese, pa Boba Marleya, pa Dorse, veliko jugo glasbe, za kar se lahko zahvala mami. Kar kmal pa sta se ljubezen do umetnosti in moja umetnost zgubili. To je bil čas osnovne šole. Tako sem mojo glasbeno kariero končala kar v prvem razredu osnovne šole. Predstavljajte si razred, poln otrok, učiteljica, kraljica razreda, nas postavi v vrsto in nam poda navodilo. Skupaj bomo zapeli dve pesmi, ob tem poslušali svoje sosede in na to njihovo petje označili z grdo ali lepo. Na žalost sta zame obe sosedi izbrali pridevnik grdo in tako sem bila kot edina deklica postavljena na stran in povedano mi je bilo, da se ne moram udeleževati vaj za šolski pevski zbor, ker nimam posluha. Par let kasneje, pet razred osnovne šole, sem končala še z mojo likovno kariero. Likovna vzgoja, risali smo portrete sošolcev, ki so sedeli z nami v klopi. Mene je moja sošolka narisala kar precej dober, no jaz nje nisem. Brez pravih navodil se mi res ni niti sanjal, kako narisati človeški obraz, kje začeti, kako narisati oči, kako narisati nos. V glavnem, na koncu sem spravila skupaj neko čudno glavo in zadnja stvar, ki sem jo naredila, je bilo njeno levo oko. Res je bilo levo, še danes se spomnim. Torej, čisto na koncu sem s črno na debelo pobarvala njeno levo zenico in oddala svoje delo. En teden kasneje, spet likovna vzgoja, učiteljica je ocenjevala naša dela, jaz sem vedela, da moja bo katastrofa. Noga se mi tresla v živčnosti in res ona dvigne portret moje sošolke. In čez cel njen obraz in čez cel list se iz njega levega očesa vila črna ozka črta do konca dol. Slika je požela val navdušenja, pač posmehovanja. Moja sošolka ni bila prav zadovoljna, učiteljica tudi ne. Dobila sem očitek in zaskrbljenost, da res ne ve, če bom kdaj v življenju znala risati, ker z mano so skozi ene težave. Tako da v osnovni šoli sem ugotovila, da pevka in slikarka zagotovo ne bom. Sem gojila malo upanja, da mogoče bom pa igralka ali pa manekenka. V glavnem, na koncu osnovne šole sem bila precej zbegana, zgubljena najstnica, brez pravih hobijev, trenirala sem veslanje na Bledu, nisem bila prav uspešna, upisala sem se na ekonomsko gimnazijo, pa to samo zaradi tega, ker je bila čez cesto od moje hiše. Bila sem v puberteti, v glavnem, to je bilo res eno težko obdobje. Potem je prišla srednja šola, spomini na srednjo šolo so mešani. Life, good, šola, ne. Nikoli nisem imela prav lepih ocen. Zmeri sem lovila tisti zadnji vlak za ne imeti popravca. Parkrat ga tudi nisem ujela. Sem se pa v tem obdobju začela nekako vračati nazaj k umetnosti. Sploh v tretjem in četrtem letniku, ko sem nehala veslati.
Začela sem izdelovati unikaten nakit, unikatna darila, nekaj sem tudi mizarila, predelovala sem pohištvo in takrat sem ugotovila, da me res sprošča, če barvam. Predstavljajte si, imate pred sabo eno površino, ko jo s preprostimi gibi gor in dol zapovante in obarvate na želeno barvo. Učinek je viden tako in tako je bilo tudi zadovoljstvo. Tako da ja, konec srednje šole pela in risala še vedno nisem, sem samo barvala. Dednost, okolje in samodejavnost. Dejavniki, ki vplivajo na človeško osebnost. Na dednost nimamo kaj dosti vpliva, na ostala dva dejavnika pa. Če smo v za nas pozitivnem okolju, je naša samodejavnost skoraj verjetno vedno višja in večja, kot če smo v za nas negativnem okolju. Kot sem rekla, nisem imela lepih ocen in nekako sem bila skozi v tem sistemu, sploh šolskem, vse skozi poražena. Ker nisem imela posluha, sem bila slaba, ker nisem imela prave domače naloge, sem bila slaba, ker sem matematiko že v drugo pisala, negativno sem bila slaba. In ko je človek enkrat samo slab in ko dobiva samo ene neje, je tak tudi sam, en velik ne. In jaz sem bila takrat v zame negativnem okolju. In zato sem bila taka tudi sama. Negativna, nesrečna, nezadovoljna, nesramna, vse skozi pripravljena na prepir. Kljub dobrim prijateljem in hobijem, ki sem jih takrat imela, sem bila nemirna in sitna. Potem pa je prišlo moje drugo obdobje. Spoznala sem Andrejo, mojo današnjo prijateljico, in Andreja je ena izmed ustanoviteljic društva Subart. Kulturno-umetniško društvo Subart je bilo ustanovljeno leta 2008. Sprva je delovala v najetih prostorih, leta 2011 pa je svoje prostore dobilo na železniški postaji v Kranju. 42 metrov dolgo, leseno, barako, brez elektrike in vode smo v 9 letih spremenili v kulturno-umetniški center, kjer se izvajajo koncerti, predavanja, delavnice, v njem se snemajo CD-ji in v njem vadijo različni bendi. Jaz taj 42 metrov dolgi baraki pravim trojn, danes bom uporabljala besedo hiša, ker je to ena lesena hiša polna umetnosti. Kot sem rekla, takrat se je začelo zame nove obdobje, društvo sem se pridružila pred 23 letih in takrat sem začela spoznavati, da življenje ni samo tekmovanje, da je to mnogo več, da je to sodelovanje, da je to medsebojna pomoč, sprejemanje, prilagajanje in spoštovanje. Prišla sem v okolje, kjer ni bilo nejev, tam so bili projekti, delavnice, razstave in bila je umetnost. Torej, leta 2010 sem postala enakopravna članica društva Subart, začela sem s delom na vstopnini in za šankom, potem sem postala še čistilka, v obdobju, ko sem bila edina čistilka, sem sama sebe proglasila za glavno čistilko. Po nekaj letih sem na to fizično delo zamenjala za bolj duhovno, začela sem z organizacijo ustvarjalnih delavnic, nekaj sem jih odvodila tudi sama, 4 leta nazaj sem se pridružila uredništvu naše hišne revije Scena in po enem letu sem na to prevzela vodstvo glavne urednice revije. Revija Scena je revija namenjena Kranju, kulturi, umetnosti, mladim in pa mladim po srcu in duši. Letno pripravimo 4 številke, pod mojim vodstvom jih je do sedaj išlo 10, 2 imamo namen izdati v letošnjem letu. Imam ekipo 8 sodelavcev, novinarji, fotograf, oblikovalka, lektorica in stripar. In resnično sem ponosna na vse moje sodelavce in hvaležna sem jim. Obenem sem ponosna tudi nase, ker ko pogledam za nazaj teh 10 številk revije, ki je kvalitetna in je brezčasna, me prevzame en res tak fin občutek in lahko rečem, da je Scena, da je revija Scena zame en res velik ja. Poleg revije vodim še Turbo galerijo. Turbo galerija je 3. najmanjša galerija v Sloveniji. Ustvarila sva jo skupaj z mojim prijateljem Timom 3 leta nazaj in vsem tem času se je v njej zvrstilo že 23 razstav. Zadnji 2 leti vodim projekt 3 platna, ki traja 9 mesecev. Zvrsti se 9 zaporednih razstav, 9 različnih umetnikov, kjer vsak dobi na voljo 3 prazna bela platna. Uspešno sem odpeljala že 2 sezoni in res se veselim prihajajoče 3. sezone.
Skozi obdobje teh dveh projektov in delavnic sem sodelovala z okoli 100 ljudmi. Z vsemi korektno, ne spomnim se nobene slabe izkušnje, z mnogimi od njih še vedno sodelujem. Izjemen občutek je, ko je nekdo drug srečen oziroma vesel zaradi tebe. In vsakič, ko izide še ena številka naše revije in vsakič, ko je končana še ena izmed razstav, se jaz večer v poslov ležem z nasmehom na obrazu, z neko toplino v srcu in s polno glavo ponosa. Ponosa nad sodelujočimi in ponosa nad sabo. A veste, res je lepo, ko med razstavo pogledaš bližne, avtorju razstave, babico, pa mamo, pa očeta, pa sestro in punco in na njihovih obrazih opaziš zadovoljstvo in ponos. In v takih trenutkih, ko jaz take obraze vidim, jaz takrat kar malo neham dihat, pa takrat se zavem, da delam dober in da je prav, da to počnem. In v takih trenutkih, ko gledam take obraze, se zavem, da sem res neizmerno hvaležna, da sem dolgih 9 let nazaj spoznala Andrejo in z njo društvo Subart. In da sem neizmerno hvaležna, da lahko že vsa ta leta soustvarjam program društva in da sodelujem pri razno raznih obnovitvenih akcijah znotraj in zunaj hiše. V teh zadnjih 9 letih mojega življenja in aktivnega udejstvovanja na področju umetnosti sem se jaz osebnostno precej spremenila. Zdi se mi, da sem kot vino, z vsakim letom boljša. In zdi se mi, da sem vsa ta leta rasla skupaj s društvom in s hišo. Hiša ni imela elektrike, jaz nisem imela potrpljenja. Hiša je dobila elektriko in jaz sem se nekako naučila ostati mirna. Nekaj časa nazaj mi je nekdo rekel, da delam srečo narodu. Pa se mi sprva to zdelo tako kar nekaj, se nisem narodno zabavni ansambel. Potem sem pa pomislila, ja, mogoče pa res. Mogoče pa raven s temi možnostmi in projekti delam in delim srečo. Dajam jaje in dobivam jaje. Kot sem že rekla, dednost, okolje in samodejavnost vplivajo na človeško osebnost. Name okolje vpliva tako močno, da sem lahko ob 4 popoldne popolnoma drugačen človek, kot sem bila isti dan dopoldne. In ko sem v okolju trenstajšna, sem v okolju, kjer ne tekmujemo. Tam dela vsak tist, kar najbolj zna, ostali ga pri tem ne ovirajo, temveč mu pomagajo oziroma svetujejo ali pa ga preprosto pustijo pri miru. Ko sem v okolju trenstajšna, sem v zame pozitivnem okolju, kjer sem aktivna, kjer rastem in se učim. Danes si upam narisati portret, upam si narisati avtoportret, ga pokazati drugim, ker vem, da me ne bo nihče kritiziral in oceneval. Danes si upam na glas zapet in zato dajmo izkoristiti tole priložnost in na glas zapojmo. No, seveda ne, se smo že prej ugotovili, da nisem narodno zabavni ansambel. Za konc bom rekla 3 stvari. Naj živi umetnost in dajmo nenehno iskati pozitivno okolje za nas, pa če tudi moramo menjati službo, če tudi moramo menjati krog ljudi okrog sebe, poslušmo sebe, poslušmo svoje srce, poslušmo svojo glavo in dajmo sebi in drugim manj nejev in več jajev. Hvala lepa.